Spoštovani gosti in predvajni gostje, pozdravljeni na našem enkratnem lutkovno-kulinaričnem potovanju. Od začimbe do igre in od lutke do jedi. Vsem želimo nemoteno uživanje v predstavi. Zato vas obveščamo, da bomo pijače stregli le med posameznimi prizori oziroma le tedaj, ko bomo stregli jedi. Po predstavi seveda točimo pijače brez omejitve. Zdaj pa prosim, če ugasnete mobilne telefone, ker se predstava začne. Kaj takega? Muha v moji spalnici. Straža! Takoj streljite muho! Nihče ne bo streljal po moji spalnici. Raje pokliči svoje hčere, da se malo pomiriš. Ferdo! Kje si, Ferdo? Klicali ste, moj kralj? Takoj mi pomagaj, da se oblečem, pokliči hčere, ubij muho in prinesi mi časopis. Naj torej, če sem prav razumel, naj oblečem muho, prinesem hčere, pokličem časopis in ubijem vašo obleko? Kaj? Naj torej, oblečem hčere, prinesem muho... Pa zakaj me danes noben ne uboga? Saj bi rad, pa je zelo zapleteno. Kaj naj naredim najprej? Pomagaj mi, da se oblečem. Razumem. Zdaj pa pokliči hčere. No, kaj čakaš? In muha? Pusti muho, hočem hčere. Že razumem. Kraljične, Lara! Loran! Loran! Dobro jutro, Lara. Dobro jutro, Lora. Dobro jutro, Lura. Dobro jutro, dragi očka kralj! Moram vam povedati, da mi gre danes vse narobe. Zato sem vas poklical, da me malo razvedrite. Seveda, dragi očka kralj! Zato mi povejte, koliko me imate rade. Ampak, dragi, to se vendar ne sprašuje. Zakaj pa ne? Ni pedagoško. Kot kralj lahko vprašam vse. Torej, koliko me imate rade? Dragi očka kralj, rada te imam bolj kot vseh zlato na svetu. In jaz bolj kot vseh zvezdic na nebu. Jaz pa toliko, koliko je rožic na travnikih. Navadnih travniških rož? Dragi, rožic je milijone in milijone. Milijone praviš? No prav, malo boljše volje sem že. Zdaj pa poglejmo, koliko ste pametne. Zato mi povejte, kaj je na svetu najboljše. Najboljše,
svetu si ti, dragi očka kralj. Odličen odgovor, draga Lala, odličen. Dragi očka, ti si najboljši na svetu in v vesolju. Še boljše, draga Lora, še boljše. No, Lura, kaj pa boš povedala ti? Dragi očka, najboljša na svetu je sol. Kaj? Kaj? Sol? Misliš tisti beli pesek za pomfri ali solato? Ja, A se ti norčuješ iz mene? Veš, da je to prepovedano. ne norčujem se. Vpraša si, kaj je najboljša na svetu in povem ti, najboljša na svetu je sol. Trapa! Kako pa govorite svojo sestro? Res je trapa. Jaz pa sem spet slabe volje. Ne morem vladati. In spet moram vladati jaz. Vsaj danes mi pusti. Zahvali se Luri. Ferdo! Klicali ste, moj kralj. Takoj me odpelji od tot. Hodiš pa že lahko sam, če že vladati ne moreš. Ne morem. Zaprl bom oči, da mi ne bo treba gledati te neumnice. No, zdaj pa imamo. Zakaj nisi rekla kaj bolj pametnega? To je pametno. Pa ne danes. Danes je Larina poroka. Saj res, moja poroka. Kako naj se poročim, če očka noče gledati? Saj se ne boš poročila z njim. Ampak on me mora peljati pred oltar in če ne pogleda. Pomiri se no, tako hudo pa že ni. Ti pa tiho, zaradi tebe je moja poroka čisto katastrofa in takole pa obleko imam. Ampak očka mi ži samo zato, da ne bi gledal mene. Ja, in me pač ne bo tam, adio. Ampak ne moreš. Saj ne grem daleč, ne bojte se. No, hitro, pripravite se. Jaz pa bom pomagala Ferdo tu pri okrasitvi. Ferdo! Le zakaj sem se morala poročiti z najbolj kraljem na svetu? Rečem vam, to se ne bo dobro končalo. Sploh pa ne zame. Kdo je pa že kaj takega videl? Najraje bi kar šel. Kar dobro si me oglejte, kaj ti po pojedini bom za eno glavo manjši. No, dragi moji, poroka je bila enkratna. Zdaj pa se naj začne pojedina. Takoj nehajte jesti. Nekaj manjka. Kuhar! Želite, prosim, klicali ste? A si ti pripravil te jedi? Ja, samo... Nič samo. Tukaj nekaj manjka. Takoj povej kaj, potem pa te dam obglaviti. Nisem jaz kriv. Kdo pa potem? Vaša čerka Lura. Lura? Te trape danes nočem niti videti.
Še imam pa karkoli slišati o njej. Dragi očka, kuhar res ni ničesar kriv. Jaz sem mu naročila, da naj tako pripravi jedi. Točno to sem hotel povedati, točno to. A ni zadosti, da si sama trapa? Zdaj pa trapa še kuharja? Preden, da rečete še kakoli trapastega, izvolite. Kaj naj s tem? Dragi očka, a veš, da kaj je rada za nič? Ja, nekaj manjka. Sol manjka, sol, seveda. Jaz sem ukazala kuharju, da naj pripravi vse jedi brez soli. Ampak zdaj je vse za nič, popolnoma za nič. A se zato strinjaš z mano, da je sol najboljša na svetu? Sol boljša od mene? Tebe si nikakor ne želim v svoji juhi. A tako? Potem pa uradno izjavljam, da je sol boljša od mene. Ampak čisto malo. Zdaj pa pusti mi, da posolim. Izvrstno. Neverjetno okusno. Oprostite, veličanstvo, bom obdržal glavo. Seveda, vendar le pod enim pogojem. Če vsem gledalcem priskrbiš sol. Kajti sol, dragi moji, je Najboljša na svetu! Kaj bo iz tega? Nič dobrega ti rečem, nič dobrega. Kamor pogledam, ena sama revščina. Ja. Ti povem, da me je že zjutraj strah. Kaj bo prinesel dan? Mene pa zvečer še vedno stresa od groze, ker je bil dan tako obupan. To dan za dnem. Ter noč pred Dan nočjo. za dnem. Noč pred nočjo. Dan noč za dnem. pred nočjo. Noč pred nočjo. Reče se noč za nočjo. Moje noči so strašne spredaj in zadaj. Vse skupaj ena sama. Dober dan, ti tudi tukaj. Ti tudi tukaj, dober dan. Servus, bratca. Servus. A spet tekmujete, kdo izmed dva je večji revež, ha? Pa kaj naj? Samo jamranje nama še preostane v življenju, pa še tega nama ne privoščiš. Ja, in kaj, če bi končno vstala in nekaj storila? Midva vstala? Zakaj pa? Ja, a v življenju ničesar drugega nočeta več poskusiti, ha? Želja je kolikor hočeš, samo... Želja. Česa si pa najbolj želiš? Da bi bil bogat, seveda. Jadranja ima že toliko na zalogi, da bi ga lahko prodajal. A misliš, da bi ga kdo hotel kupiti? Ja. Ne verjamem. Jadra lahko vsak butl. Nista butla! Ampak samo zelo nesrečna. Iz revežev se lahko dela norca, saj pravim. Življenje najno ni hit, se kar ima
to sta zapela res. Deluje od srca. Dobre sreče. Ja, preden spet začneta stokati, me poslušajta. Ko sem prišel sem ob poti našel 9 zlatnikov. Imajo eni srečo, zadane na loteriji, najdejo zlatnike, poredujejo bogatstva. Saj pravim, ni pravice na tem svetu. A bi me prosim lahko poslušala do konca? Ja. Predlagam torej, da si zlatnike razdelimo, gremo po svetu in si ustvarimo bogatstvo. Saj enemu izmed nas vendar mora uspeti, kaj ne? No, recimo čez 7 let se vrnemo, si bogatstvo razdelimo in dovolj ga bomo imeli do konca življenja. In če ne dobim ničesar, se veš, da imam tako smolo v življenju. Ja, ti bo dal tisti, ki bo imel. Saj konec koncev smo družina in si moramo pomagati. Kaj ne? Jaz sem za. Jaz tudi, čeprav nimam sreče ne v ljubezni, ne pri denarju. Tukaj so zlatniki. Ena. 2. 3, 4, 3. 3. 1, 2, 3, 4, 3. Sezimo si v roke. 1, 2, 3, 4. Čez 7 let se spet dobimo. V redu. Dobro. Ni da bi človek govoril. Ja. No, krasno. 7 let sem garal kot nor, da bi nakupil zlata. Zdaj pa ga ne razdelim med ta 2. Bisere naj mečem svinjam. Pa ne, vse bom skril. Tukaj. Potem bom njima povedal, da tudi sam nisem ničesar našel. Potem pobegnem odtud in nikoli več ne bosta. Pozdravljam! Tukaj sta sploh vaju Videl. Še dobro, da sva se zbudila. Drugače
drugače bi se še zgrešili. Bi bilo res škoda po tolikih letih. Kaj ne? Kaj je bogatel? Pa vidva. Midva sva prva vprašala. Pa saj vesta. Ne veda. Ti nama povej. Trudil sem se in trudil, pa saj vesta. Ne, še zmeraj ne veva. Ni mi uspelo, vse sem zapravil, še dolgove sem pridelal. Pa daj no, še dolgove. Kaj pa je to? Aj tole vaše? Ne, seveda ne. Saj se mi zdelo, da tega prej še ni bilo tukaj. Kaj pravite? In tole? Je mogoče vaše? Ne, ni? Ne, ni. A je tvoje? Saj veš, da nimam take sreče v življenju. Ja, potem pa res ne bi vedel. Ampak moje je, in tole tudi, moje. Ja, če je pa tvoje, je pa najno. Ja, ampak res se trudil 7 let, ne more biti kar naše. Če me spomin ne vara, smo rekli takole. Kdor obogati, razdeli bogastvo med ostala dva. Saj smo vendar ena družina, kaj ne? Ampak to ni pošteno. Obljuba dela dolg. Ja, pa praviča tudi ni. Obljuba dela dolg. Moje je. Tišina, Dmitrije. Kdo si ti? Jaz sem slavna sodnica, stroga in poštena sodnica. Vzamem tistemu, ki ima preveč in dajem temu, ki nima, in sem popolnoma nepodkupljiva. Kako ti ime praviš? Kumakur. Torej, dragi moji, zadeva je čisto preprosta. Obljube je treba držati. Tišina, sem rekla. Ti. Ja, ti si obljubil, da si boste bogastvo razdelili. Tako je! In vidva sta obljubila, da se bosta potrudila in bosta zlatnike najmanj podvojila. Ja, Nihče od vas pa svoje obljube ni držal. Je tako? Ni Tišina! Sodila vam bom pravično in pošteno. In zato kličem na pomoč tu zbrano občinstvo, ga naprošam, da prevzame vlogo porote. Sprejmete torej vlogo in obljubite, da boste sodili po svoji vesti in samo po svoji vesti. Ne slišim? Ste za to? Hvala vam. In vi trije, ima kdo izmed vas mogoče odvetnika? Jaz pa odvetnika. Ja? Ja, tukaj je. Dobro, gospod odvetnik, kaj boste povedali v bran svojemu mandantu? Ja, kaj takega se v življenju zgodi. Kako zgodi? Kako? Da kdaj pa kdaj kaj preveč popiješ, nekaj denarja. Ampak pacta sunt servanda, kaj pravi druga stran? Nimam odvetnika. Dobro, slišali smo argumente, naš pravni sistem odloča in omogoča različne interpretacije in da se zadeva ne bo preveč zavlekla, sem se odločila za glasovanje. Naprošam torej vas,
porota. Dvignite roke tisti izmed vas, ki menite, da je obljube treba držati ne glede na vse. Hvala vam. Imamo rezultat, čestitam z vašo moralno vestjo krepite našo duhovno moč. V zahvalo in v spomin name vam vsem poklanjam majhne vrečke kurkume, začimbek je, po kateri sem dobila svoje ime. Kurkuma namreč deluje na vaše telo točno tako, kot jaz na vašo vest. Daje, kjer je premalo, vzame, kjer je preveč, čisti kri, limfni sistem in prebavni trakt. Jaz pa čistim vašo vest, seveda, kjer je to potrebno. Oprostite, gospa sodnica, a je zato zdaj najno? Seveda, vse so zmagala. Nič nista zmagala. Ampak najprej še par besed vsem tistim, ki niste dvignili roke in torej menite, da obljube včasih tudi lahko prelomimo. Vprašam vas, a je res pošteno vzeti tistemu, ki dela in dati lenuhu? Veste, kaj bi reklo sodišče? Pošteno ni, je pa zakonito. Ampak, ker tukaj nismo na pravem sodišču, razsojam, da zlato razdelimo na 3 dele. Tretjino bo dobil tretji brat, vajin delež pa država. Tako bo kravica vsaj malo izravnala svojo tehtnico. Vse ostalo pa bo povedala pesem. Vsesod na svetu je ljudi, so taki, delajo za 3 in drugi spali bi vse dni, pogosto pa se ne zgodi, plačilo pridni da dobi, pri mukah teh kurkuma žal, le figo nam pomaga. A limfe kri prebava tuba, s kurkumo odlično se uravnava. Če žepi prazni so vse dni, če vest vam spati ne pusti, če v zakonu vaše kriza, petice sina v šoli, stalna le repriza. Pri mukah teh kurkuma žal, le figo nam pomaga. A limfe kri prebava tuba, s kurkumo odlično se uravnava. Življenje vimo komplicirano slabit, saj dejstvo je, da gleda vsak le svojo rit. Morala gor ali dol, vsak dan nas žene, da dela vsak le to, kar mu dobro dine. Če smo pošteni, smo vsi saj malček taki, zato se zmešajo nam rade štrine. Pri mukah teh kurkuma žal, le figo nam pomaga. A limfe kri prebava tuba, s kurkumo odlično se uravnava. Saj zdravje končno vse, kar imamo, ceniti ga, ko ni ga več ne znamo. Zato še zadnjič polagam vam na dušo, kurkumo jejte, ker samo kdor bo telesno fit,
se tudi zmoralo znal, bo bolje bit. In rezino poltrnega sira. Dobar tek. Drage moje, po čudovitih kurkumninih kruhkih, ki so vam rahlo potešili lakoto, ob ene pa tudi uredili krvni, limfni in prebavni sistem, je končno prišel čas, da poskrbite tudi za vašo zunanjost. Saj veste, leta prinašajo modrost in odnašajo, predvsem pri moških, na glavno okrasje. Lasi. Se strinjate? Ja. Tako je bilo do danes. Sedaj pa je ti nevšečnosti konec, kajti tukaj je šmihevski šampun. Lastne korenine. Pa ne samo to. Obnavlja tudi vašo barvo las, kar pomeni, da vam vrača mladostni sijaj. To pa še ni vse. Stranski učinek tega super šešoja je večanje možganov. Ja, prav ste slišali. Ima trikratno delovanje. Obnavlja vaše lastne korenine, barvo las, ter povečuje vaše možgane. Ne verjamete? Potem pa je prišel čas, da ga preizkusimo in pokažemo, kaj zmore. Tukaj sem. Kje tukaj? Ne vidim te, bratec. Kje si, brat moj? Tukaj spodaj sem. Ne vidim te. Kje tukaj spodaj? Kje si, brat moj? Kje si? Tukaj sem. Spodaj. A se nehaš dreti? Še oglušel bom. Če pa nimam pravega fokusa. Manjka mi simetrija. Kam naj gledam, gospod? Kam naj gledam? Kam? Kaj si rekel? Kam naj gledam? Kam naj kaj? Gledam. Pa kaj se dereš? Saj nisem gluh. Samo stereo. Kam naj gledam? A imate vi kakšno bo za mene? Res rabim ga. Gospa. Vidva imata pa veliko zapovedati. Pravzaprav se vtikata v moje področje. A zdaj se bomo šli moje pa tvoje. Oprosti, ampak govorjenje je moje področje. Kaj me briga?
A se nehate prepirat? Uničili mi boste sistem. Kakšen ritem? Sistem je rekel. Sistem. Kdo pa si ti? MZG. Z kaj? M možgan, Z za, G gibanje. MZG. Pozdravljen, bratranec. Kdo pa si ti? MZP, možgan za praskanje. Ne, ti misliš, da misliš. To je samo plod tvojega možgana. Ne razumem. Potem si pa skisan možgan. Sorry. Če sem jaz kisan, si pa ti zmehčan možgan. Če pridem do tebe, boš pa samo še pretres možgan. Aj rekel potres? Kje potres? Aj tukaj potres? Nehala filozofira in raje pobrskala po svojih možganih in jih napela, da se v njih prižge lučka in bomo izvedeli, kako se ne spet sestavimo. Ti pa tiho bodi, ki sploh nima svojih možganov. Usta nismo zato usta, da smo tiho. In prosim, če me bodoče vsi vikate. Vi usta. Halo? Kdo pa si ti? Možgani, odsvrti. Po moje sem v napačnem filmu. A sem prav slišal? Imeti je možgani? Ja, odsvrti se pa piše. Ampak, odsvrti možgani, mi tukaj nismo v filmu. Kje pa smo potem? V dvorani, kjer je prepih. A lahko kdo zapre vrata, dobil bom unetje srednjega, notranjega in zunanjega ušesa. Hvala. A bi videla nehala govoriti, se sploh ne pridem do besede. Zapri usta, pa bodo besede prišle do tebe. Tega pa ne razumem. Če nimaš možganov, logično. Viva tudi tišina. Oprostite, malo sem moral vzdigniti glas. Veste, taki skupni možgani ne razumejo nič drugega. No, zdaj, ko so že skoraj prijatelja, ali mi lahko malo pomagali? Veste, kot MZG imam problem. Nujno moram nekoga razgibati, nujno. A bi lahko enkrat ustali in se spet usedli? Pa pusti človeka, ne sedi! Pa kaj se vtikaš usta, a? A boš ti delal po čepe, a? Jaz sem vi. Vi usta. Kdaj si boš to vtisnil tudi tukaj možgan? A bi kar vsi naredili par počepov? Ali se enkrat ustali in se spet usedli? No, prosim se, enkrat. Bravo! A ste videli, kako so ga vsi ubogali? Če je pa možgan, možgane je treba ubogati. Jaz sem pa mislil, da so možgani samo zato, da moj stereo. Če bi ga imel, deluje. Butec. Gospa, a vas kaj sredi hrbe? Zdaj vem, da vas sredi, ker veste, jaz sem možgan za praskanje in vem, da vas zdaj v tem trenutku sredi hrbe. Pa pusti ljudi pri miru, ne v miru gledajo film. A niste rekli, da nismo v filmu? Kje smo? Nehaj jamrati. Kaj delam tukaj? In raje skoči komu na krožnik. Zakaj drugega, tako misli. Gospod, a vi veste, zakaj sem tu? Gospod, a bi mi malo zapeli kakšno lepo domačo? Od teh norcev se mi bo še zmešalo. A ste vi videli mojega bratca? Sva enojajčna dvojčka, čisto enaka. Res, a vi videli? Pa kaj jaz delam tukaj? A se ne bi vsi lepo malo popraskali? Vsi zdaj, 3, 2, 1, zdaj! A ste vi videli mojega bratca? Sva enojajčna dvojčka, čisto enaka. Pa vi, a ste vi videli mojega bratca? Takoj pridite sem. Kdo si? Kdo si? In kje si? Jaz sem črna kumina, me zato ne vidite. Lahko pa vam pomagam. To je rekel že
tistim šamponom, pa glej, kaj se nam je zgodilo. Razneslo nas je. Črna kumina pomaga proti vsemu, samo proti smrti ne. No, pridite. Kaj pa jaz? Pa pridi še ti, bolj čudni kot smo, ne moremo biti. Ampak jaz ne spadam k vam. Pa ostani tam in naj te pojedo. Že grem. A bomo zdaj dobili več nas? Jaz bi bil blond. Blond sem že jaz. Jaz sem rekel prvi. Ko ne more biti blond? Jaz sem največji, torej bom jaz blond. Ampak blond bolj paše mojim očem. Zakaj pa blond? Blond bom jaz. In tišina. A bomo zdaj dobili več las? Jaz bi bil blond. Blond sem že jaz. Jaz sem rekel prvi. Ko ne more biti blond? Jaz sem najstarejši, torej bom jaz Ampak blond. blond bolj paše mojim očem. Zakaj pa blond? Blond bom jaz. In tišina. Jaz sem rekel blond bom jaz. Kot sem že rekel, črna kumina pomaga proti vsemu. Samo proti neumnosti očitno ne. Ker pa upanje umre kot zadnje, vam vseeno topno priporočam, da naslednjo jed možgane z jajci potresete s kuminom. Trenutek. Šope. Ja. In ženi v rdečem fraku ali vzameš nevesto v beli obleki za svojo ženo? A bi? Ja. Ja. Proglašam vaju za moža in ženo. Poglej ga, ženina. Drži se grdo, kot bi ga s kolom tiščal. Kakor bi jesek pil. Kakor bi mu kure in malico odnesle. In kot bi kol požrl, po roki pa je hodil tako počasi, kot bi šel v smrt. Če pa nevesta gleda kot ura. Res je, kaj pravijo. Pred zakonom golovica, po zakonu orlica. Če je rekel A, ne reče še B. Začne se v zlatu, konča se v blatu.
Ta mu bo dala vetra. Ne bi bil rad v njegovi koži. Držala ga bo na vrvici. Tega mleka ne bo sjela. Usta se mu celila med in mleko. Že zdaj se jih gleda tak kot pes in mačka. Pa je ugriznil kislo jabolko. Pač ni vsak moški, kdor klobuk nosi. A ne vidiš, da nima sreče? Če bi revež na hrbet padel, bi si nos razbil. Joj, še kamen bi se zjukal, vsaj si ga videl. Pleše kot hodi koza po lojtri in počasnije kot bi polža jezdil. Človek pač ni človek, dokler ga ženska ne krsti. Pravijo tudi, ako nimaš napake, se pojdi oženit, pa jih boš dosti imel. Boljša je ena ženska, kakor 9 moških. Kjer žena hlače nosi, mož malokrat dobro kosi. Moški brez žene je kot hiša brez stene. Lahko je žensko dobiti, težko jo je narediti. Po ženi se mož spozna. Komu predobro gre, ta se ne oženi. Hiša ne stoji na zemlji, ampak na ženi. Pajek in ženska pleteta nevarne mreže, ampak rečem ti, palica ima 2 konca. In za vsakogar šiva raste. Walking through a party in the county jail. The prison man was there, they began to wail. The band was jumping and the drum began to swing. You should have heard the knocked out jailbird sing that rock. Everybody let it rock. Everybody get home and sing a rock. Was dancing to the jail out rock. Spider Murphy plays in the saxophone. Little Joe blowing on the slide trombone. The drummer broke the melody over crash boom bang. The whole rhythm section was a purple gang. Let it rock. Everybody let it rock. Everybody get home and sing a rock. Was dancing to the jail out rock. Number 47 said to number 3, "You're the cutest jailbird I ever did see. I sure would be delighted with your company. Come on and do the jailhouse rock with me. Let it rock. Everybody let it rock. Everybody get home and sing a rock. We'll dance to the jailhouse rock. No ja, ni bilo tako slabo. Ne bi bilo moglo biti še slabše. Smrekanih rast. In moški ni ženska. No, nobena juha se ne poje tako vroča, kot se skuha. Rečem ti, ta pa je ugriznil kislo jabolko. Če ni sladkega, je tudi kislo dobro. Bomo videli. Je rekel slep. Bomo slišali. Je rekel glup. Tako se godi, da ga vsaka ne dobi. Pa tudi tako piše, da si ga vsaka ne išče. Tudi ga ni treba iskati, za ženo pride. Vsak sam ve, ki ga čevelj žuli. Če se moškemu kaj pove, pri enem ušesu gre nota, pri drugem pa ven. Pri ženskih pri obeh ušesih gre nota, pri ustih pa ven. Vsak naj pometa pred svojim pragom. Zakonska zveza je z medom namazan križ. Med se oliže, ampak križ ostane. Pri tuji škodi se je lahko učiti. Lahko je ženo dobiti, težko jo je narediti.
Vsak ne pometa pred svojim pragom. Veš kaj? Bog je ženski iztrgal jezik. Sadil ga je in zrasel je pelin. Pred poroko sladka kot med. Po poroki grenka kot pelin. Po poroki grenak kot pelin. Vam pa ne pomaga pelinov šnops.
Njuna ljubezen ni bila uslišana. Kljub temu ni bila zaman. Iz nje je namreč zrasla majhna, drobna, nežna rožica z imenom Fran. Naslednja jed je žafranova rižota.
Julija. In zdaj nagradna igra za vas, drage gledalke in gledalci. Med vas bomo razdelili refrene naše pesmi. Miza, ki bo prva znala refren na pamet, dobi dobro nagrado. Vsaki mizi bosta v pomoč dva čudovita človeka. Časa imate 3 minute. Zeit ist vermindert, das ist ja schon wieder unschuldig. 3, 4, zdaj! Prosim za mir, torej imamo zmagovalno mizo, prosim za refren. Senca zgodbo še peta. Ko prsti znajo govoriti, Svet doma, v plaščih so metulji skriti, Vsak ve, prišle so lutke v vas, za cikel cakel spet je čas. Čestitam vam in za nagrado dobite kot prvi čokoladno torto s čilijem garnirano.
Če peti nočete na glas, naj lutka poje zdaj za vas. Povsod se kakšna lutka skriva, vesela, žalostna iskriva, in vsaka povedeti zna, kje fantazija je doma. Jaz sicer zgodbe še prebrati, vsi znajo govoriti, pokočuje v svet doma, in tašči so me tudi skriti. Vsak prišle so lutke v vas, za cikel, spet je čas. Zickel, zackel, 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 Sicer zgodbe še prebrati, ko vsi znajo govoriti, pokočuje v svet doma, in v dašču so me tudi skriti.